Narava se spet prebuja in začenja nov krog večnega življenja. To lepo vidimo tudi na Ljubljanskem barju, velikem okrišču na stičišču alpskega in dinarskega sveta. Tu je bilo živahno rastlinsko in živalsko življenje že v pradavnini, v bakreni dobi pa so obrobje, tedaj še jezera, naselili koliščari. Danes ponavljamo oddajo o tem velikem sistemu, bogatem z vodo. Avtor oddaje je Ivan Merljak. Mejniki identitete. Ljubljansko barje. Vsi vemo zanj, ali redki ga zares poznajo. Vse manj ga je. K temu je pripomoglo načrtno izsuševanje v minulih 3 stoletjih, v modernem času pa se vanj širijo stanovanske soseske. Kljub temu je Ljubljansko barje še vedno naše največje mokrišče z velikimi zalogami čiste pitne vode. In dragocen ekosistem, v katerem kar kipi od rastlinskega in živalskega življenja. Hkrati je prostor za človekovo naravno kmetovanje. V javnem zavodu Krajinski park Ljubljansko barje si prizadevajo, da bi to tudi ohranili. Do sredine 19. stoletja so to območje imenovali Ljubljansko močvirje. Ime barje mu je pripisal pisatelj Fran Levstik, ker je slišal Ižance govoriti, kako gredo na borje, pri čemer pa so domačini imeli v mislih borovce, ki so se širili po morostu, kot barju še danes radi rečejo. Naj bo kakorkoli, ime barje se je prijelo in danes daje pomen slabemu odstotku slovenskega ozemlja. Ljubljansko barje pa ni bilo skozi zgodovino ves čas enako. Nastalo je pred več milijoni let na stičišču alpskega in dinarskega sveta in v dolino je napolnila voda. Zato je bilo celotno območje od Vrhnike na zahodu do Škofljice na vzhodu in od vznožja Krima na jugu do Ljubljane na severu dolga tisočletja jezero. Vodna gladina je ves čas nihala, pač glede na količino padavin. In to nihanje je značilno tudi danes, ko se ob visokih vodah spomladi in jeseni dvigne podtalnica in voda zalije travnike. Tedaj se Ljubljansko barje spet spremeni v jezero. Bogastvo življenja v jezeru in ob njem je omogočilo, da so ljudje naseljevali to območje že od srednjega paleolitika, torej vse od kamene dobe naprej. Arheologi so odkrili ostanke davnih kultur na obrobju nekdanjega jezera in razmeroma dobro raziskali kolišča, na katerih so rodovi tedanjih koliščarjev, lovcev, nabiralcev in poljedelcev prebivali prek bakrene do železne dobe. Iz tega obdobja je tudi več kot 5000 let staro leseno kolo, ki je potrjeno najstarejše kolo na svetu. Ljubljansko barje je svoj pomen ohranilo tudi pozneje. V rimskih časih je bilo pomembna vodna pot iz Nauporta ali današnje Vrhnike do rimske Emone in naprej po Savi. Veliko ostankov je tudi iz obdobja slovanske naselitve teh krajev. Obiskali smo Krajinski park Ljubljansko barje in se z naravovarstveno svetovalko,
univerzitetno diplomirano pravnico Mašo Bratina, najprej pogovorili o tem, kdaj in kako je nastalo Ljubljansko barje. Da razumemo, zakaj je Ljubljansko barje danes takšno, kot je, moramo sešti kar globoko v zemeljsko zgodovino, če temu lahko rečem tako, in se ustavimo nekje 2 milijona let nazaj, ko je tukaj nastala ena velika luknja, poenostavljeno rečeno, strokovna tektonska udorina, ki so jo potem okoliške reke začele nasipavati z različnimi materiali. In na eni stopni v zemeljski zgodovini se je zgodil, da je reka Sava, ki je takrat tekla precej bližje današnjemu barju, kot danes zajezila odtok vode z tega območja in zato je tukaj nastalo jezero. Hidrogeologi so nekako ugotovili, da je do jezeritve na tem prostoru prišlo večkrat. Zadnjo jezeritev, ki jo pa poznamo, pa imenujemo Koliščarsko jezero, zato ker so na obrobju tega jezera živeli koliščarji. Ampak to je bistveno mlajše, ne? Ja, seveda, tukaj govorimo nekaj tisoč let nazaj, a ne? In zdaj, če potujemo po tej zemljski, zdaj že človeški zgodovini naprej, nekako ugotovimo, da pa se je jezero, to zadnje, Koliščarsko spreminjalo. Manjšalo se je, tako so se tudi koliščarske naselbine selile z robom jezera in na eni stopnji je jezero izginilo in nastalo je močvirje. Močvirje kot tako seveda ni bilo primerno za bivanje, ljudje so se umaknili na višje predele, gradišča, kot poznamo, in kasneje se je to močvirje spremenilo v barje, ko se je nivo vode znižal, tudi rastje se je spremenilo na tipično barjansko in potem nekako pridemo v obdobje Marije Terezije, ki je imela pa zelo veliko vojsko. In ona si je predstavljala, da na tem velikem območju današnjega Ljubljanskega barja bi pa imela lahko žitnico za svojo vojsko in zato je naročila, da se naredijo tukaj nekaj suševalna dela, da se to spremeni v kmetijsko krajino. In res je bil potrjen Grubarjev načrt za izkop kanala, na podlagi katerega je pravzaprav nivo podzemne vode tukaj padel skor za en meter. Ali je bilo tako, da so bili prvi poskusi izsuševanja že v 15. oziroma 16. stoletju? 16. V bistvu, če gremo nazaj, kjer so bili pred Grubarjem, ugotovimo, da je bil po navodilu Zorna, tako imenovan Curnovec kanal, je tak najbolj znan, največji. Še pred njim pa so delali kanale tudi v samostanu Bistra. Tam so že delali suševalna dela, tako da seveda so bila že prej, ampak ne v takem obsegu in tako usodna. Zanima me še eno preden prideva do izsuševanja, ja. Namirnega, načrtnega. Ja. Zakaj je iz jezera nastalo barje oziroma zakaj se je gladina zniževala? Ja, zdaj zelo natančnega in točnega odgovora vam jaz ne morem dati, ampak nekako domnevamo, da se je odtok vode nekako sprostil že spet. Neke spremembe so se mogle zgoditi, a ne? Tektonske. Tako tudi, tukaj je treba poudariti, da Ljubljansko barje je še danes tektonsko aktivno. Je med tremi najbolj tektonsko aktivnimi območji v Sloveniji. Tako da se še vedno ugreza, a ne? To je bila tektonska udorina, ki pa se še vedno ugreza nekaj milimetrov na leto, odvisno, kje se nahajamo. A to je posledica stika, bom rekel, alpskega pa dinarskega. Tako, to je razlog, ja. Nahajamo se na meji med alpskim in dinarsko-kraškim svetom in zato tukaj prihaja do teh premikov in tudi ugrezanja. To lahko vidite recimo na starejših hišah, ki so razpokane in največje te razpoke so prav tukaj, na Škofljici, od Škofljice proti Ljubljani, ko so delali sondaže, so ugotovili, da je tudi več 100 metrov globine, preden prideš do trdnih tal. Ne? No, to je ta rob, nekaj za to stik. Ja, tako. In ta mohka barjanska tla seveda so tudi tista, ki daje specifiko temu prostoru. Kompleksna sestava tal in pa vode delajo ta prostor drugačen. Zdaj se pa vrnemo k izsuševanju namirnemu. Ja, tako. Zdaj nekako pridemo do, smo rekli, Grubarjevega prekopa, nivo podzemne vode se zniža za en meter in to je tudi pogoj, da lahko naredijo to cesto, ki pelje iz Ljubljane proti Igu, se pravi slavno Ižansko cesto in kasneje potegnejo potem tudi Štradone levo-desno in začnejo naseljevati ljudi v ta osrednji del Ljubljanskega barja. In seveda potem tudi začnejo s kmetovanjem, s kultiviranjem tega prostora. Večinoma so na začetku to travniki,
Ampak tudi, da ljudje, ki se tukaj naselijo in začnejo kmetovati, tukaj naredijo travnike, je to nekaj precej zahtevnega. To ni tako enostavno, kot se sliši. Te ljudje so bili 10 let oproščeni vojske, zato ker so imeli vojsko v narekovajih s to zemljo tukaj, si lahko predstavljate. Poplavno območje, vsako leto so poplave, a ne? In dejansko, ko so ljudje vabili, da bi prišli sem, niso hoteli pridati. Župan se je zelo ljubljanski prizadeval in vabil ljudi, jih tudi bodril, celo testno so imeli tudi neke tukaj polja, kjer so gledali, kjere kulturne rastline bi najbolj uspevale. Tako da vložka je bilo zelo veliko tudi strani občine, da ljudje prepričajo, da pridejo sem, da kmetujejo tukaj. Ampak se je pa zgodilo nekaj v zgodovini, da ko so ljudje želeli priti do rodovitne zemlje na Barju, so ugotovili, da ta vrhni del, ko so to rastje hoteli požgati, da pridejo do zemlje, zelo dobro gori. In so ugotovili, da je šota pravzaprav kurivo lahko. Tukaj na Barju ni veliko dreves in oni so najprej to zase uporabljali za to, da so se greli. Potem, ko so ugotovili, da je tega zelo veliko, od 2 ponekod celo do 6 metrov globine, so nehali kmetovati in so se čist preusmerili v rezanje šote. Dejansko je prišlo do razvoja šotne industrije. In v obdobju šotne industrije, ki je trajala lahko rečemo slabih 200 let, je bila skoraj celotna šotna podlaga na Barju izrezana in nivo Barja se je znižil takrat v povprečju za 2 metra. Zato govorimo, da je danes Ljubljansko Barje druga najbolj spremenjena pokrajina v celi Sloveniji, takoj za Sečoveljskimi solinami, prvič zaradi te šotne industrije, drugič pa zaradi gostne mreže izsuševalnih kanalov, ki je bila narejena v zadnjih 200 letih, ki šteje okrog 5000 km. Žitnica pa nikoli ni bila. Danes večinoma kar uspeva, če govorimo o kulturnih rastlinah, ki jih vidimo na poljih na Barju, je koruza. Zakaj koruza? Zato, ker je za to poplavno območje najbolj primerne so kulturne rastline, ki so više kot 1 meter, ker jih poplavne vode ne prizadanejo tako. To je prvi razlog. Drugi razlog pa je, da je to najbolj voluminozna krma za živino. Kmetje imajo tukaj večinoma krave. Žita pa uspevajo tukaj na Barju na Vršaju, recimo Iški Vršaj, kjer so pa tla popolnoma drugačna. Tukaj so nanosi proda, ki jih nanese reka Iška in so klasična rjava tla, ki so bolj primerna za žita. Kdor danes obišče Ljubljansko Barje, seveda ne vidi in ne zazna pretekle zgodovine. Dediščina je namreč v veliki meri očem skrita, podarja Maša Bratina. Danes Ljubljansko Barje ni več jezero, ni več močvirje, razen, če rečemo, v teh kanalih je tako tipično močvirsko rastje, pa recimo Mali plac imamo en tako stanek močvirja, lahko rečemo okrog teh bajarjev, vrhniški bajari ali pa te tukaj v Dragi pri Igu. Niti ni več Barje, čeprav se imenuje Ljubljansko Barje, en tak velik paradoks. Ni niti samo Ljubljansko, ker prekriva območje 7 občin, ni niti Barje. Živo Barje na Ljubljanskem Barju se, ko govorimo o Nizkem Barju, nahaja samo en majhen del tukaj v občini Škofljica, Strajanov breg, medtem ko govorimo o Visokem Barju, imamo pa samo neke majhne ostanke Visokega Barja, kot so Kozlarjeva gošča, Goriški mah in Mali plac. Ko govorimo o Kozlarjevi gošči, se nahaja tukaj, ko se peljemo po Ižanski cesti proti Igu na levi strani, je ena taka del, potem imamo Mali plac, se nahaja v občini Vrhnika, v Osamelcu Kostanjevica in potem imamo Goriški mah, ki se pa nahaja v občini Brezovica, če se peljemo od Podpeči proti Borovnici na desni strani. Kako je šoto danes? Šotna podlaga na Ljubljanskem Barju je ponekod bila popolnoma izrezana zaradi te šotne industrije, medtem ko tam, ko pa je, je pa precej plitvejša, kot je bila. Recimo, če je košen meter, je to že kar, lahko rečemo, veliko. Ampak danes se ne izkorišča več v ekonomske namene, ne? Ne, in tudi prva območja, ki so bila zavarovana na Ljubljanskem Barju, še preden je bil tukaj ustanovljen Krajinski park Ljubljansko Barje, so bila prav šotišča. Prav ta območja, Kozlarjeva gošča, Goriški mah, Mali plac in seveda prepoved kopanja oziroma rezanja šote. Velja še danes in je tudi takrat, ko so bila ta manjša območja zavarovana. No, danes je pravzaprav Ljubljansko Barje krajinski park. Res je. Leta 2008 je bila sprejeta uredba o krajinskem parku Ljubljansko Barje. Potem leto kasneje je bil ustanovljen javni zavod, ki upravlja s tem območjem.
Tako da zdaj že dobrih 10 let nekako lahko rečemo, da deluje ta zavod, sedež ima v Notranjih Goricah. In nekak glavna naloga zavoda je upravljanje z ogroženimi habitati, se pravi življenjskimi prostori in vrstami. Najbolj ogroženi habitati, življenjski prostori pa so mokrotni travniki in vrste vezane na njih, zato v bistvu je naše glavno poslanstvo, da nekak najdemo ukrepe, s katerimi to ohranjamo. Omenili smo že, da je bilo območje Ljubljanskega barja, pravzaprav tedaj še jezera, potrjeno stalno naseljeno že v pozni kameni dobi in potem v vsej bakreni dobi do začetka železne dobe. Zelo verjetno so bile prve naselbine, a brškone nestalne, že prej. Prvi stalni naseljenci so bili koliščari. Kdo so bili, kako in kje so živeli, smo povprašali konzervatorko UNESCO-ve dediščine na Barju, etnologinjo in geografinjo Ano Brancelj. Trenutno pripravljam doktorsko disertacijo iz dediščinskih študij, no? Prav na področju upravljanja z serijskimi vpisi, zaradi tega sem pač tudi na Krajinskem parku, se pravi posebnost v bistvu UNESCO dediščine, ko je UNESCO dediščina, se pravi, upisana v eni seriji, ko ne gre za en spomenik, ampak gre za skupek oziroma za neko serijo spomeniških območij, kot je recimo pač to primer, se pravi, kolišč na Ljubljanskem barju, ki pač spadajo v serijo prav zgodovinska kolišča okoli Alp, 111 območij v 6 različnih državah. Točno, 6 različnih državah. Tako. Ki so poleg nas ta kolišča še bila? Se pravi, poleg Slovenije se kolišče nahajajo tudi v Franciji, v Švici, Italiji, Nemčiji in Avstriji. Praktično posod na obrobju Alp, kot ta alpskega sveta bo. Tako je, zato je pač tudi ta serija kolišč se pač poimenovala prazgodovinska kolišča okoli Alp, kar pojasnjuje v bistvu. Dajte mi povedati nekaj, a so bila ta kolišča, recimo naša, tukaj na naša na Ljubljanskem barju, nekih 40 je bilo, ne, ali koliko? Tako je, malo več kot 40 trenutno. A so imela kakršnokoli, bom rekel, povezavu s kolišči v Franciji ali pa v Nemčiji in tako naprej, v Avstriji? So nastala sočasno? Ja, seveda se pravi ta kolišča okoli Alp, v bistvu izkazujejo pač neko sodobnost, kar pomeni, da se pravi poznamo kolišča v Franciji, ki se pojavijo istočasno kot kolišča v Švici, se pojavijo nekatera pač istočasno kot kolišča v Italiji. Gre se za to, da pač se pravi ta prazgodovinska kolišča okoli Alp vseeno pokrivajo obdobje, bomo rekli, približno 5000 let pred našim štetjem, do 500 let pred našim štetjem. Bo začetek bakrene dobe, ne? V bistvu gre za konec kamene dobe in potem v bistvu do začetka železne. Se pravi, v tem obdobju seveda so se kolišča pojavljajo pač povsod okoli Alp, na teh obronkih, okoli pač večjih jezerih, ki so v tistem času tam bila. In nekatera kolišča so bila, se pravi, tudi sodobna. Mislim, so obstajala, so bila sočasna. Zdaj, do nekih izmenjav definitivno je obstajalo, pač na kar nam kažejo te arheološki ostanki, se pravi, oziroma, bom rekla, arheološke najdbe, ki so egzogene. Se pravi, to pomeni, da na nekem območju najdemo material, ki ga tam ne najdemo, ki tam ne obstaja. In to v bistvu potem nakazuje na to, da so te najdbe od nekje prišle, včasih več 10, včasih več 100, tudi lahko 1000 kilometrov daleč. Ne? In to so te indici, to so te pokazatelji, ki nam kažejo, da do nekih izmenjav je prihajalo, tudi se pravi z območji zunaj Alp, ne, recimo z Atlantsko obalo ali pa pač severno Evropo. Ne. Na tak način potem mi v bistvu razberemo, mislim, arheologi razberejo, da do nekih izmenjav je pač prihajalo. Zdaj pa, ali so bile pač te izmenjave generacijske, ali je pač to trajalo več časa, to pa... Se pravi, težko je govoriti, da so bili koliščari na Ljubljanskem barju, ne, povsem avtohtona zadeva, ki je drugot ne poznamo.
Ja, seveda, koliščari na Ljubljanskem barju niso avtohtoni. Gre se za to, da to so bile pač neke civilizacije, to so bile, se pravi, različne kulturne skupine, ki so se na podoben način prilagodile na podobna življenjska okolja. Že lahko govorimo o plemenih tedaj ali ne že? O tem se ne bi izrekla. Mislim, definitivno je šlo za pač neke organizirane kulturne skupine, ki so se na nekem območju naselile za par deset let in se potem najverjetneje premaknile naprej. Slovenci imamo o koliščarjih izjemno knjižno trilogijo Bobri s podnaslovi Sam, Rod in Vrh, ki jo je v prejšnjem stoletju napisal pisatelj Janez Jalan. Pri tem se je opiral na takratna arheološka odkritja in vedenja o načinu bivanja koliščarjev, pravi konzervatorka Ana Brancel. Janez Jalan, ko je pisal Bobre, je pri tem se je ogromno poznal, ja, se je izjemno dobro vključeval, bom rekel, vedenja o koliščih, ki so bila pač razpoložljiva v tistem času. Tako da nam je v bistvu podal neko podobo koliščarjev, ki je definitivno pač nekoliko romantizirana, ampak ni pa tako daleč od resnice. Ja. Zagotovo so bili pač koliščari na Ljubljanskem barju, so živeli ob jezeru, ki je v pač takratnem času še obstajalo. So, se pravi, uporabljali drevake, so uporabljali prevozna sredstva, kot je voz. So zagotovo pač obdelovali zemljo, so tkali obleke, tako da bomo rekli, v bistvu iz takrat poznanih arheoloških dejstev je Janez Jalen takrat izjemno pač uspešno in ustrezno rekonstruiral. No, edin za kolo, barjansko kolo, pa še ni vedel. Tako, ni vedel, da bomo na Ljubljanskem barju toliko let kasneje odkrili najstarejše ohranjeno leseno kolo na svetu. Ja. Zanimivo je eno, ne? On je dejansko govoril tudi o odnosih med ljudmi, ne? In verjetno tukaj se dosti ni uštev, ker zgodovina nas uči, da isti principi ljubezni, sovraštva in tako naprej vodijo svet stoletja in stoletja. Dobro, peva naprej. Kje so bila kolišča, koliko jih je bilo in kako? Se pravi, kolišča so se na Ljubljanskem barju, oziroma takratnem pač Ljubljan, bom rekla, na nekem jezeru, ki je obstajalo na območju današnjega Ljubljanskega barja, definitivno naseljevali na obrobju tega jezera. To velikost jezera se je v bistvu pač skozi stoletja in tisočletja spreminjala in kolišča so se vedno postavljala nekako na obrobju, se pravi na jezerski brežini. In mi, se pravi, o takratni poselitvi lahko sklepamo iz današnjih znanih arheoloških podatkov in v bistvu najdišča kolišč se danes znana najdišča kolišč se nahajajo, se pravi, ena večja skupina se nahaja na jugo-vzhodnem delu Ljubljanskega barja okoli Iga, Iške Loke in se pravi na tem območju ob Ižanski cesti. Ta druga večja skupina oziroma območje je pa se pravi to zahodno območje Ljubljanskega barja, bom rekel okoli, ne vem, današnje Blatne Brezovice, okoli Bevk in se pravi recimo pri Bistri. Ne izključujemo možnosti, da bomo neka druga najdišče kolišč v prihodnosti našli še nekje drugje. Znano je tudi recimo nahajališče kolišč na Špici v Ljubljani. Tam vemo, da je bila pač poselitev. Za vse ostale pa danes niso znane, ampak pač te možnosti seveda ne izključujemo. Se pravi, kasneje seveda, ko je to jezero, ko se je res zamočvirilo, ne, in je močvirje kot tako postalo izjemno neprimerno za bivanje, takrat vemo iz arheoloških najd, da so ljudje v tistem času potem začeli poseljevati više ležeča območja. Ali so ta območja poseljevali tudi že v sočasno z koliščarskimi obdobji, o tem pa jaz vam na tem mestu ne bi znala pač povedati. Kako so bila kolišča zgrajena in zakaj? Kolišče kot samo ime, ne, nam v slovenščini pove, gre v bistvu za neko bivališče, ki je postavljeno na kolih. Na teh kolih je potem postavljena, se pravi,
neka platforma, na kateri se postavi hišo. Zdaj ni nujno, da ta platforma je lahko, se pravi, je dejansko hiša z nekim prečnim vezenjem, mislim, z nekimi prečnimi povezavami pač tudi na trdnih tleh. Za izgradno teh kolišč so uporabljali materiale, ki so jim bili tam v tistem trenutku na voljo. Ne? In so uporabljali seveda lokalne vrste lesa, bili so že dovolj dobri pač poznavalci in so vedeli, kako se različne drevesa odzivajo oziroma pač različna hlodovina odziva pač na različne uporabe. In so pač temu primerno gospodarili v bistvu pač s tem lesom. Ne? Zdaj, svoja prebivališča so pač predvidoma postavljali ob robu jezera, ki takrat tudi je imelo pač načeloma neke fluktuacije v višini gladine, tako da lahko, da so bila ta kolišča nek del tudi mogoče sezone, se pravi spomladi, da so bila v bistvu pač dejansko na jezeru, potem se je pač to jezero čez poletje pač nekoliko umaknilo. Skratka, so tudi ta kolišča lahko v bistvu sočasno bila na vodi in ob vodi. No? Zaradi tega se je težko izreči, ker takratne hidrologije tega premikanja jezera niti ne poznamo. Ne? Ampak vse, kakor je bila pa ta bivalna platforma, če rečemo ta izraz, ne, dvignena vsaj en meter? Tako, bivalni del hiše je bil zagotovo pač dvignen oziroma postavljen na način, da hiše niso bile poplavljene, da so oni živeli na suhem, ker so v hišah, se pravi, imeli tudi ognišča, je bilo pač to zavarovanje pred vodo pač nujno, ne. Če je jezero imelo pač neko stalno, konstantno višino gladine, so te hiše lahko si privoščili tudi, da so jih postavili v bistvu ob jezero na tla. Tako da recimo v tujini so bile te fluktuacije jezerskih gladin v bistvu pač veliko lažje rekonstruirane, zato se recimo tam veliko lažje v bistvu pač ugotovi, na kakšen način so te hiše bile postavljene na kolih. Pri rekonstrukcijah koliščarskih naselbin vedno potem pride pač do nekih konsenzov, ker se pravi, po eni strani morajo biti rekonstrukcije narejene tako, da so verodostojne, po drugi strani pa pač morajo tudi ustrezati današnjim standardom, zato se pač rekonstrukcije, ki jih poznamo, so vedno pač prilagojene tudi za splošni obisk. Kako daleč ste pravzaprav z rekonstrukcijo tega kolišča tukaj pri Igu? Projekt interpretacijskega centra, tematske poti in rekonstrukcije koliščarske naselbine vodi občina Ig, krajinski park je bil pri tem vsebinski partner. Ta, se pravi, rekonstrukcija kolišč je v tem trenutku zaključena in je v bistvu bila narejena v izredno dobrem sodelovanju z arheologi, ki so skrbeli, da je ta rekonstrukcija strokovno in vsebinsko primerno izvedena, tako da rekonstrukcija je v tem trenutku postavljena. Kaj so bili koliščari in kot ljudje tedanjega časa? Koliščari so bili v tem prostoru zagotovo pač prvo nekako stalno naseljeni prebivalci, o katerih nam danes govorijo arheološke najdbe. Vemo, se pravi, iz teh arheoloških ostankov, da zagotovo so poznali poljedelstvo, da so gojili določena žita, da so gojili pač neke druge poljščine, ki so jih vključevali v svojo redno prehrano. Vemo tudi, da so se pač še vedno ukvarjali tudi z lovom in ribolovom. So pa pač za nas v bistvu pomembni, mislim, kot se bom rekel, kulturno pomembni, pa za neko gradnjo identitete slovenskega prostora pač pomembni zaradi tega, ker so dokaz neke prve stalne poselitve tega območja. Sicer zamojeno samo na Ljubljansko barje skozi teh 4500 let, ampak kar se tega tiče, imajo pač izjemno, bom rekel, to zgodovinsko vrednost, tudi danes izjemno znanstveno vrednost, zato ker te ostanki, predvsem organske ostanki, nam v bistvu o njihovem načinu življenja povedo izjemno veliko. Pomeni, da danes pač z metodami, ki jih poznamo, z palinologijo, z dendrokronologijo in drugimi v bistvu metodami, lahko izjemno dobro rekonstruiramo pač takratno življenje in točno vemo, kaj so jedli, na kakšen način so pripravljali svojo hrano, kaj so kuhali, kaj so uživali surovo in tako naprej.
Kolišča na Ljubljanskem barju danes s prostim očesom niso vidna in spadajo pod tako imenovano nevidno dediščino. Nevidna dediščina zato, ker so arheološki ostanki danes zakopani par metrov pod zemljo, kar je v bistvu za njihovo ohranjenost izjemno pomembno. Namreč zemlja na Ljubljanskem barju je zaradi prisotnosti podtalnice in vlage v tleh izjemno mokra in ravno zaradi tega omogoča ohranjanje teh organskih ostalin koliščarskih naselbin, ki nam o njihovem življenju izjemno veliko povedo. In ravno pač ohranjenost vlažne zemlje in odsotnost kisika, ja, ki je s tem povezana, je v bistvu za ohranitev kolišč izjemnega pomena. Mi, se pravi, v Krajinskem parku Ljubljansko barje se trudimo, da bi ta zemlja, vsaj da bi zemljišča v bistvu na območju kolišč ostala primerno vlažna in da bi torej z nekim, z neko regulacijo odtekanja površinske vode in vode v jarkih v bistvu zagotovili, da je ta zemljina čim bolj namočena. Na ta način, se pravi, posredno in neposredno skrbimo za ohranjanje te izjemne kulturne dediščine, ki pa je na žalost v prostoru nevidna. Ne? In zaradi tega je pomembno, da imamo, bomo rekli, predstavitve arheoloških najdb, recimo na voljo v muzejih v Sloveniji, to se pravi Narodni muzej Slovenije, in pa tudi Mestni muzej Ljubljane. Tam je na ogled izjemno število pač različnih najdb. Bo pa ponovem pač ta vsebina tudi na terenu. Tako, dobro predstavljena v interpretacijskem centru na Igu in pa preko rekonstrukcije koliščarske naselbine, ki je v bližini Iga na Barju. Območje Barja je s svojimi mokrotnimi travniki in poplavnimi gozdovi obsežen in dragocen življenjski prostor za mnoge ogrožene vrste rastlin in živali, poudarja biologinja pri Krajinskem parku Ljubljansko Barje Petra Hladnik. Ja, res je Barje zelo pestro, je pa v bistvu vsa ta pestrost povezana z delovanjem človeka na tem območju. Se pravi, vsi posegi, ki so v tem prostoru narejeni strani človeka, ne v bistvu tudi določajo nekako to vrstno pestrost. To pomeni, da ni bila skozi zgodovino gledano enaka v času koliščarjev tukaj ali pa precelo pred njimi, kakor je danes? Ja, seveda. Ne. V bistvu bar je bilo nekoč zelo mokro, ne. V bistvu je bilo jezero. Tako jezero, potem močvirja, ne. Zdaj pa v bistvu to nekako kulturna krajina, ne. To je v bistvu nekako preplet mejic, travnikov, in jarkova, ne? Tako da v bistvu so to zdaj zelo drugačne vrste, ne, kot so bile takrat. Mhm. Vi mi lahko odgovorite, kako je danes. Tako. Bolj se ukvarjamo, ne, z živalskimi vrstami oziroma s habitatnimi tipi. Ne? Zdaj, habitatni tip je v bistvu nekak življenjski prostor, kjer se povezujejo tako rastline, ne, in potem tudi živali, na katerem živijo. Gre pa predvsem za travnike. Ne? Se pravi, recimo, travnik s prevladujočo modrostoško je en tak zanimiv habitatni tip, ki je na barju kar ogrožen, ne, v bistvu je zelo majhne površine še obsega in tega recimo prav posebej varujemo, tudi tukaj na Ljubljanskem barju. Kaj je to, ta modrostoška? Ja, modrostoška je trava, ime modrostoška se nanaša na cvetove, se pravi v začetku poletja, ko začne cveteti, se tudi travniki z modrostoško tako rahlo modrikasto obarvajo, ne prav zaradi njenega cveta. Je pa ta rastlina oziroma ta trava pomembna, ker na teh travnikih to modrostoško živi še en zelo poseben metulj in to je barjanski okrček, ki je pa tudi ne, zelo, zelo specializirana vrsta in je tudi zelo ogrožen. Prav ta vlagoljubni tip močvirskega okrčka, barjanskega okrčka, živi v bistvu samo tukaj še na Ljubljanskem barju. Kako je pa s pticami?
najbolj ljudje poznajo kosca, ki je kar značilen za Ljubljansko barje, a ne, to je ptica, ki je selilec in se v bistvu čez zimo preseli v Afriko, potem se vrne na pomlad nazaj na barje. Skriva se v visoki travi, a ne, kjer tudi išče hrano, si tudi naredi potem gnezdo. Lahko ga prepoznamo po oglašanju, kot da bi oponašal kosca, ne, kreks, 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 ne, kot da bi klepal kosa. Ja, zakaj je ogrožen, ne, prav zato, ne, ker se skriva v travi. In z modernimi sredstvi. Tako, tako, ne. Gnezdišča predvsem, ne. Ja, in tudi lahko ptice same, ne. Se pravi, za ohranjanje kosa je zelo pomembno čas košnje in tudi po drugi strani tudi način košnje. Ne. Pomembno je, da se v času gnezditvenega obdobja košnji povsem izognemo. Priporočljivo je pa, da se kosi od notranjosti travnika proti robu, a ne, s tem, da ptica ima možnost, a ne, da se umakne potem v mejico in na sosednji travnik, recimo. Tukaj so tudi druge zelo velike ptice, celo štorkelj letijo prečez. Ja, tudi neki štorkelje tudi gnezdi tukaj na barju. Ne? Ampak štorklja ni tako ogrožena, ne, kot kosec, ne? Ker je vseeno velika, ne? In tudi ne vem, štorklji odgovarja pokošena površina, ona se prije na pokošen travnik hraniti, medtem ko pa koscu, a ne, košnja lahko zelo škoduje. Ne? Dobro, kje so druge ptice še tukaj potem? Ja, zelo zanimiva je recimo tudi priba, taka črno, belo, zelenkasta ptica, ki je tudi selivka, je pa njena značilnost, da gnezdi na njivah, a ne? In zato je tudi, a ne, precej ogrožena, ker se pravi, zgodaj spomladi ona naredi gnezdo v bistvu še na neobdelani njivi, a ne? Potem pa je spet težava, a ne? Se pravi, mehanizacija pride. V javnem zavodu Ukrajinski park Ljubljansko barje upravljamo skoraj 200 hektarji zemljišč, na katerih pač izvajamo prilagojeno kmetijsko prakso. To pomeni, da v bistvu se pravi vrstam, tako rastlinskim kot živalskim vrstam, ne, prilagodimo način košnje. In ampak to potem izvajate samo na tistih le površinah, ki jih sami upravljate. Tako. To niso v bistvu sklenjene površine, ne? V bistvu so razporejene po celotnem barju, le na območju Iga imamo eno večjo sklenjeno površino, kjer pa pač tudi varujemo ta habitat barjanskega okarčka. Večino ukrepov ja izvajamo v sklopu kohezijskega projekta Poljuba, v bistvu kjer Poljub, kaj je to? Poljuba. Tako. V bistvu je pred leti bil projekt Ljuba, torej se je imenoval, to je bila okrajšava Ljudje za barje, zdaj pa je v bistvu to nadaljevanje tega projekta, ne, in se imenuje po tem prvem projektu, ne, in se imenuje zato Poljuba. In to je kaj? To je v bistvu projekt ohranjanja in obnove mokrotnih habitatov na celotnem Ljubljanskem barju. S tem projektom smo zajeli tako tri habitatne tipe, eno rastlinsko vrsto in še sedem živalskih vrst. Kako sem že omenila, barjanskega okarčka, kosca, dvoživko hribskega urha, pa močesko sklednico, to je naša želva, sladkovodna, hrošča puščavnika, metulja strašničnega mravljiščarja, ter pa še dva habitatna tipa, bazično nizko barje in pa še travnik s prevladujočo stožko. Visoka voda je tisto, kar v zvezi z barjem najprej pomislimo, a se ne poučeni ponavadi niti ne zavemo, da je obsežno območje poplavnih travnikov pravzaprav svojevrsten zadrževalnik poplavnih voda, ki bi sicer povzročale škodo Ljubljani in Posavi navzdol. Barje je tudi pomemben vir pitne vode, amortizer podnebnih sprememb in skupaj s travniki prostor biotske raznovrstnosti. S tem se ukvarja tudi univerzitetni diplomirani agronom Gregor Lipovšek, ki je v Krajinskem parku Ljubljansko barje naravovarstveni svetnik. Ljubljansko barje je dejansko velika zaloga vode kot take. Ne? In v tej vodi, ki je v principu čista? Načeloma je to čista voda, zato ker zaledje je goznato, ne? Krimsko pogorje. Pa, pa ni taka industrija, ki bi tako, ki bi vplivala, tako da načeloma tukaj imamo več vodnih zajetij tudi za pitno vodo, tako da je bogato s potalnico in pa seveda imamo veliko površinske vode tudi. Mm-hmm.
in v tej vodi pestro življenje. Ne? Ravno voda tudi daje poseben čar, recimo temu Ljubljanskemu barju, in hkrati tudi je predpogoj za tako bogato biotsko pestrost. Pač imamo veliko vrst seveda rib, ki so vezane na vodo, dvoživk, tukaj jih najdemo kar 15 vrst od 20, ki jih najdemo v Sloveniji. Nerepate so žabe, krastači in pa urhi, repate so pa pupki in pa močeradi. Posebnost kot tako imamo dve natura vrsti, to je veliki pupek in pa hribski urh. Ena je pa tak tudi posebnost Ljubljanskega barja, je pa plavček, to je rjava žaba, ki se v času svatbe se samčki obarvajo svetlo plavo in imamo vsaj eno lokacijo potrjeno teh dvoživk. Je pa to zato posebno, zato ker je to najbolj južna lokacija celotne populacije na svetu. Drugač pa to, ker je voda tako pomembna na barju in ker so vsi ukrepi že od Marije Terezije bili usmerjeni v to, da se to površino, to območje izsuši. Lahko rečemo, da saj po zadnjih opazovanjih je Marije Tereziji končno uspelo. Se pač pojavljajo tudi suše na Ljubljanskem barju, izrazite suše, kar je bilo tudi v lanskem letu. In dejansko je v določenem delu leta vode premalo. Če zaznam potom, ne, izsuševanje Ljubljanskega barja je pravzaprav stran pot oziroma napaka. Ne? Seveda, tako zaradi krajinskega parka oziroma cele biotske pestrosti, kakor tudi dolgoročno zaradi kmetijstva. Pač ta voda na Ljubljanskem barju že zaradi geografskega položaja, ki je kotlina je Ljubljansko barje in imamo samo en istok, ki je mimo Ljubljane. To bo vedno poplavna ravnica teh maksimalnih količin vode, ki pretečejo iz zaledja, jih nikoli ne bomo mogli kanalizirati, da ne bi bilo poplav. To je preprosto prevelika količina, ker potem povzročimo težave dol vodno od Ljubljanice oziroma na Savi, zato je to pač naravna razlivna površina je Ljubljansko barje. Problem pa je vseh teh odvodnih kanalov, da pa prehitro odvajajo takrat, ko ni tako veliko vode. In se potem pojavijo suše in posledično tudi to vpliva na biotsko pestrost. Ki se zmanjšuje, če prav razumem? Načeloma so trendi povsod po Sloveniji in tudi po Evropi, da se zmanjšuje, seveda. In pač z različnimi projekti in dejavnostmi naslavljamo take probleme. Eden od teh projektov, evropski projekt, je ohranjanje dvoživk in obnova njihovih habitatov, Life Amphicon, kjer naslavljamo ravno te težave z vodo. Na tem projektu spostavljamo nova vodna telesa, mlake, kar je paradoks po eni strani na Ljubljanskem barju. Hkrati pa tudi bomo uredili varne prehode za dvoživke na Ljubljanskem barju v sodelovanju z direkcijo za ceste. Te točke se nahajajo v Podkraju, pri Pakem in pa v Bistri. Bile so z raziskavami v prejšnjih letih so bile ugotovljene, da so to ene najbolj kritičnih črnih točk, kjer je prihajalo do največ povozov. Je pa že z recimo pogovori z starejšimi domačini dobiš občutek, kako gre stanje, kako se stanje je recimo že dvoživk slabša, ne, ker znajo povedati, da na teh točkah je bilo včasih tisoče in tisoče dvoživk, kar v tem trenutku temu ni tako. Za me je bilo presenetljiva ugotovitev, da so na Ljubljanskem barju tudi želve. Je mnogo želu, imamo pa tudi seveda edino našo avtohtono sladkovodno želvo močvirsko sklednico. Zanimivo je, da že v spomenici, to je recimo da prvi akt o zavarovanju nekega dela narave in pa nekih vrst je bila navedena kot redka in so že 1920. leta so jo zavarovali. Ampak poudarek je, da je to sladkovodna želva, ne? Se pravi, ima kakšno povezavo s temi morskimi želvami? Ne, nikakršne povezave nima. To je, dejansko je to močvirna, ime povem, močvirska sklenica za prehranjevanje, ona potrebuje vodo, se pa tudi dobro premika po kopnem. Tako da je zelo dobra plavalka. Barje je že zgodovinsko gledano eno od stalnih točk, kjer je prisotna. Je pa seveda s vsemi temi melioracijskimi posegi in vsem je zgubljala, pridobivala nove prostore, tako da na eni lokaciji imamo številčno populacijo, na drugih delih barja, kjer pa pač razmere, predvsem vodni del, ni primeren, je pa seveda izginila.
Prej ste omenili, imamo veliko želv. To pomeni, da na Barju lahko najdemo različne vrste želv, so pa vse ostale vrste, ki smo jih zasledili, tujerodne. So prav prinešene. Tako, prinešene. Večinoma so to izpuščeni ali pobegli hišni ljubljenčki, večinoma gre to za rdečevratko in rumenovratko. Se najde pa tudi kakšna kopanska, grška kornjača, se jih že daj najdla in pa seveda nove vrste, ki se jih sedaj da kupiti v trgovinah. Problem nastane, ker seveda te nove vrste lahko prinesejo to naravno okolje nove bolezni, nove parazite, ki negativno vplivajo na domorodne vrste, tudi na močvirsko sklednico. Na nekih v tujih raziskavah je bilo izkazana tudi kompeticija za sončna mesta, če si predstavljamo v nekem kanalu, sta mogoče samo dve, tri točke, ki sta optimalne za sončenje želv, ostale so ne tako optimalna in ne, večje želve potem odrivamo, mislim fizično, ne, jih odmaknejo te manjše želve, ker močvirska sklenica je v primerjavi s temi vrstami manjša želva. Kakšen je pomen Barja potem takem za to biotsko raznovrstno? Že to podatek, da je to vsaj včasih bilo najbolj južno, visoko Barje, je zelo pomemben podatek, torej tukaj so včasih in tudi sedaj so nekaj robni areali določenih vrst ali pa pač ključna območja za določene vrste, pomembno je tudi za vrste, ki se selijo, za ptice, tako da sama pozicija Ljubljanskega Barja kot azga in z vsem geomorfološkimi in vodnimi razmerami verjetno bo vedno bil nek prostor narave. No. Ljubljansko Barje ima velik pomen tudi danes. Seveda je ta drugačen, kot je bil v času Koliščarjev in vsa stoletja potem. Se ga kot javnost dovolj zavedamo? Naravovarstvena svetovalka, pravnica Maša Bratina. Ljubljansko Barje danes je večinoma kmetijska krajina. In to kmetijsko krajino je ustvaril človek. Kmetje, ki so začeli kmetovati tukaj, so ustvarili to pestro krajino, ta pester mozaik travnikov, mejic in voda. In tudi oni so tisti, ki so prispevali k tej biotski pestrosti, ki jo imamo danes. Se je pa zgodilo, da nekako v razvoju, sodobnem svetu, z novo tehnologijo, ki jo imamo in z vsem, kmetijstvo postaja bolj intenzivno in zato ta intenzivna obdelava nekako tudi se vpliva na krčenje te biodiverzitete na eni strani, na drugi strani pa tudi opuščanje rabe. Tako da mi kot park tukaj nekako iščemo ravnovesje med izkoriščenjem in ohranjanjem tega prostora in probamo z nekimi ukrepi ohraniti tisto, kar je pomembno. In kako to dosegate? Preko raznih ukrepov, preko komunikacije, sigurno je pomembna komunikacija z lastniki zemljišč, s skladom kmetijskih zemljišč, s tem, da odkupujemo zemljišča, da dajemo zemljišča v zakup in tako naprej. Ljubljansko Barje je ena taka zanimiva pokrajina. Mogoče včasih se je razmišljalo, da je to en kup nepotrebnega prostora, blato, komarje in tako naprej, megla, a ne? Ampak pravzaprav je pa to tako kot en mali princ. Tist, kar je pomembno, je skrito v čem, a ne? Ta kompleksna sestava tal in vode deluje kot naravna čistilna naprava, s tem, da moramo biti tukaj pozorni, da je seveda to do neke meje. Če je teh nečistoč preveč, sama tla postane onesnaževalec. Druga stvar je, da zaradi vlage v tleh, poleti, je tukaj vedno do stopinje dve, včasih celo tri hladneje. Je to tudi naravna hladilna naprava. Zaradi šote v tleh, tam ko je še, je tukaj tudi ponor ogljika, kar je, ko govorimo o podnebnih spremembah, izredno pomembno. Hkrati mokra tla ščitijo tudi svetovno dediščino kolišč, ko govorimo o organskih ostankih, lesu in ostalih stvareh. Hkrati se v barjanskih tleh skriva tudi vir pitne vode. Tukaj imamo vodarno Brest, recimo na Igu Brezova noga, recimo občini Škofljica in na vršaju reke Borovniščice. Hkrati je to tudi vir hrane. Rekli smo, da je to kmetijska krajina, tako tiste gojene kot divje hrane. In ne nazadnje je to čudovita učilnica v naravi, kjer se lahko učimo o povezanosti različnih življenjskih prostorov vrst.
Ključna vloga tega prostora je pa, da je to razlivna površina, kjer se poplavne vode imajo prostor, da se razlijejo, šota, kjer jo je še ostala, upije to vodo, da se potem počasneje odteka naprej. Ker če ne bi bilo tega zadnjega počivališča Kraške Ljubljanice, kot so tudi še potem Cerkniško polje, Planinsko polje in tako naprej, kaj bi se zgodilo? Naše glavno mesto bi odplaknilo. To je bila oddaja Mejniki identitete o Ljubljanskem barju od prazgodovine do danes. Sodelovali so strokovnjaki Krajinskega parka Ljubljansko barje, naravovarstvena svetovalka in pravnica Maša Bratina, konzervatorka, etnologinja in geografinja Ana Brancel, naravovarstvena svetovalka in biologinja Petra Hladnik, naravovarstveni svetnik in agronom Gregor Lipovšek. Oddajo sva povezovala Eva Longika Marušič in Aleksandr Golja, tonski mojster je bil Robi Markoč, avtor oddaje pa je Ivan Merljak. Oddaji lahko spet prisluhnete prek spletnih strani Radio Televizije.